Ima. Ga je zapadlo en par centi. Stari, razmišljal sem, kaj bi posnel za nov vlog. Prvi vlog v letošnjem letu in sem nekako padel na čist preprosto idejo. Pejmo si malo pogledati našega čofa čofa, kako je z njim, če sploh kaj opran, a je treba kaj narediti, kaj zamenjati. Pa bomo pa videli, kako naprej. Pa malo se bomo pogovorili. Pa krpete za mano. Tada! Ne me kregat, se vem, da marsikdo ponavad motor takoj opere, ki pride s treninga. Jaz pač to žal nisem naredil, oziroma sem, pa sem se zadnjič vozil tamle malo po njivah, malo po snegi. Tako da treba ga bo prati, to ne vem, če bomo danes, bomo videli, kako nam bo sedlo. Bremza prime. Kva hodiče je pa tu. Ej, klu se vrti, pritiska in začne zagrati. Se pravi, bova mogla nekam letati, ker jaz nimam ola za bremzo. Sej, tega tudi še nisem delal. Še dober pa, da je Gašper to delal. Gašper mi je pokazal, kako se zrihta tale bremza. V glavnem, to bomo danes pokazali. Živjo. Jaz bi pa rabil ole za bremze. Okay. Jo, najlepša hvala. Lepa. Adio. Evo ga. Vzel sem tegale Motul Dot 5.1. To so mi prijatelji prek telefona priporočali. Sploh ne vem, kva sem kupil, ampak baje je to. Tako da se bomo danes še marsikaj naučili, da pa gremo domov delati. Nič, zdaj smo pa na kraju zločina, ne. Jaz se bom kar slepil, po moje bom za Švico. Tu prvič delam in ne vem, kako bo spalo ali bo sploh prav. Tako da ne me obsojati, tukaj smo skupaj, da se skupaj učimo. Tako. Tule je pipca, si rekel Gašper, ki jo moramo dol vzeti. Evo ga, tu gre z lahkoto. Potem tale lulek, 21. Evo ga. Madonce. A tako tole zgleda? Evo, tukaj le imamo tale zaslonček, ki je Gašper rekel, da mora biti baje skuz povan. Ne? In kot vidite, imam jaz četrtiče noter, kar je zelo slabo. Tako da najprej bomo zlili tale olen za bremze. Dobar, bo pa domač, sem se nam bojo smejal, mrde kiri. Zdaj pa, treba je pred spolivati. Aha, jo, se gre. A sem ga že preveč dal. Pa punčila. Evo, tole še zmerni parjel, zato moramo tole pipco malo odvit, da pride kaj ola ven. Ampak je treba paziti, da ne zlijeva vas ole ven, ker če bo zrak noter potegnil, svega mi dva na je. Hop. Lej, kako špil, kuma dola. Zdaj damo pa tale čepak gor. Tista le mazanija, ki sem prejela na šplico, je treba tudi čistiti, da se nam bo kaj prijel. Drugače pa to bom poletil. Zdaj se bom poletil. Ajde, da vidimo. Tale nas brembo. Ko bok. Zdaj ga pa lahko sirjamo. Kvač smo še pogledati. Ja, klasika. Gume imam še zelo stare in tudi zelo znucane. Evo tole, kakšen robček gre, kakšen zobček manjka. To bo treba tudi zamenjati. Sem tega ne bomo danes. Kompleta guma nimam, plus nisem tega še sam počel. To je tudi ena fitness varianta, težka. Kva ti praviš? A bi še bile? Zate so tudi zdali. Tu so obrne, pa je dobro. Pa kulo so vrne, pa iz Olfa nožička malo na bruse. Gume bomo drugič magar malo ketno namažemo. Eni, to je totela polemika, kako bi rekel, med motokrosisti. Eni pravijo, gume ne smeš nazaj vrtati, buhne dej. Eni pravijo, samo naprej spoli. Eni pravijo, moraš tele čistiti, moraš spoli čistiti. Hvala mi jaz gumo naprej vrtim, pa kar tlebeš prisim. Zakaj z notranje strani? Z notranje strani je zato, da se pol pač tudi s temole zobčkom skup drgneta. Ena taka klasična maintenance stvar je tudi zračni filter. Kaj pravite? Dejte li od centra, se vam zdi tu umazno, ali jaz mislim, da bi bilo še zdaj 50 ur. V glavnem, za mene povrnem tudi zračni filter, oziroma tega oprat. Daj pa tle mi gre kar pržgal, vidiš. Kar tele, kak bi rekel, koničke so pržgane. Hitrco
smo se malo poigrali, malo smo ga našteli, tako da je približno redit za naslednjič. Treba še tiskar samo nekaj, se pravi, zvačni filter, gume moram zamenjati, ampak mogoče to drugič prikažem. Malo smo se poigrali na snegu, tako da upam, da ste uživali tudi vid, kako sem jaz. Hoću plesa,